njihov del, v bistvu, kot vidimo, enake problematike. Zdaj, ker bi jaz mogoče ob tej priložnosti apeliral na tako slovenske čezmejne delavce, kot tudi na hrvaške čezmejne delavce, da ne obsojajo sindikata pač za kakršnekoli drugačne ali nasprotujoče insinuacije, ki prihajajo s strani posameznih davčnih uprav. Zavedati se je treba, da se oba sindikata borita praktično proti najmočnejšemu državnemu aparatu, to je finančno ministrstvo. Vemo, da so popolnoma vsa ministrstva, popolnoma vsa državna telesa prisesana na to, na ta resor in da vseeno ta boj ni tako enostaven. V slovenskem, pač v našem sindikatu slovenskem, lahko povem, da smo na sodiščih, v bistvu proti državi, zelo uspešni. Nekje okrog 90% primerov, ki so končani, smo v bistvu proti državi dobili. Tako da lahko mirno tudi kolegu iz hrvaškega sindikata, gospodu Franjetu, povem, da sem skoraj siguren, da na koncu bodo delavci migranti zmagali. To je dejstvo zaradi tega, ker dejansko že en dokaz je, kot sem prej povedal, da se vladajoči pred, oni še tega mogoče niso doživeli, v Sloveniji pa smo, da se vladajoči in pristojni iz tega resorja pred dejstvi skrivajo. To bi bilo z moje strani. Zdaj, če so kakšna vprašanja še dodatna. Ja bi još isto samo zaključio.